Mi smo se utapljali skoraj 100 let v tem, da smo industrijsko mesto in da nam ni treba iskati nobene druge identifikacije. No, vmes je sicer prišla univerza, pa smo nekaj napisali tabel, kjer je pisalo gor Maribor univerzitetno mesto, ampak tega ni nihče čisto zares jemal. Ne? Ampak v resnici je industrija izginila in je danes pravzaprav z to oznako težko operirati, ko govorimo o Mariboru. Iskati novo identifikacijo pa je zahteven proces in ko v Mariboru se štejemo stvari take, kot so, in začnemo od gledališča in končamo pri kliničnem centru, pa pri univerzi, se seveda izkaže, da je ta sektor duhovnosti, kulture, znanja, znanosti postal nosilni faktor v vseh pogledih. Največ ljudi zaposluje, največ sredstev prinaša, največ uporabnikov angažira okrog sebe in treba je seveda te stvari premisliti, prešteti in začeti gledati na to, kako Maribor pravzaprav predstaviti kot kulturno mesto. Ja, to je vedno tvegano napovedati, ker seveda nismo v tem pogledu odvisni samo od sebe. Ne? Smo odvisni od širšega sklopa, od svetovnih gibanj, od nacionalne politike, od vsega mogočega, ne? Ampak jaz sem optimist. Jaz mislim, da če mi delamo tako, da iz sebe skušamo nekaj narediti v samem Mariboru, se bodo že tudi zunanje okoliščine nekako poklopile v tej smeri, da bomo res lahko Maribor realizirali kot eno opazno, kulturno, znanstveno mesto na evropskem zemljevidu.